Prejšnji teden smo spoznali ploščino oziroma merjenje ploščine. Se spomnite, šteli smo kvadratke, pazili na enote. Danes se bomo podrobneje pogovarjali o ploščinskih enotah. Vse to že poznate, ni nič novega, samo ponovimo. Tule imamo narisan en kvadratni decimeter. To je tale velik kvadrat, ki meri en kvadratni decimeter. Tule z oranžno imamo označen en kvadratni centimeter. In če bi šli prešteti vse te male oranžne kvadratke, bi ugotovili, da jih je 100. Torej, v enem kvadratnem decimetru imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 in tako naprej. 100 kvadratnih centimetrov. Tule imamo en mini kvadratek, ki predstavlja en kvadratni milimeter. Če bi prešteli vse te male kvadratke, bi tudi ugotovili, da jih je zopet 100. Torej, v enem kvadratnem centimetru je 100 kvadratnih milimetrov. Pa ponovim, v enem kvadratnem decimetru je 100 kvadratnih centimetrov. V enem kvadratnem centimetru je pa 100 kvadratnih milimetrov. Tukaj je dokaj preprosto, zato ker vedno množimo ali pa delimo 100, ker velja, da en kvadratni meter predstavlja 100 kvadratnih decimetrov. En kvadratni decimeter predstavlja 100 kvadratnih centimetrov. En kvadratni centimeter je enako kot 100 kvadratnih milimetrov. Zato pri pretvarjanju množimo in pa delimo vedno 100, paziti moramo samo, ali upoštevamo množenje ali deljenje. Kot smo že enkrat pred kratkim delali, bomo najprej pretvarjali s pomočjo preglednice. Tu imamo samo razliko v tem, da imamo tu kvadratne enote. Prej smo imeli meter, decimeter, centimeter, sedaj pa, če ste zelo pozorni, vidite, da imamo kvadratni meter, kvadratni decimeter in kvadratni centimeter. Najprej moramo podatke zapisati v preglednico. To storimo tako. Da gledamo od zadaj, imamo 50 kvadratnih centimetrov, zato 50 zapišemo pod kvadratne centimetre. Imamo 25 kvadratnih decimetrov, pri kvadratnih decimetrih zapišemo 25. Imamo 7 kvadratnih metrov, zato tu zapišemo samo 7. Pa pogledamo ta primer, 25 kvadratnih centimetrov, 25 zapišemo tule. 2 kvadratna decimetra, pazimo, da zapišemo samo dvojko in to na tole zadnje mesto, ne na prvo. En kvadratni meter pa zapišemo tule kot 1. Lahko tudi zapišemo 0,1 in 0,2, če nam je lažje. Potem imamo 75 kvadratnih centimetrov, jih zapišemo pod kvadratne centimetre. Podatka za kvadratne decimetre nimamo, zato to pustimo prazno. Imamo pa 13 kvadratnih metrov, zato zapišemo to še tule. Podobno potem pogledamo vsa ostala števila in jih zapišemo v ustrezni stolpec. Torej, kvadratni centimetri, kvadratni decimetri, kvadratni metri in ari, če imamo slučajno ari. Potem pa pogledamo, v katero enoto pretvarjamo. Oziroma še prej, vse prazne prostore zapolnimo z ničlami, tako kot smo delali pri decimalnih številih. Sedaj pa res pogledamo, v katere enote pretvarjamo. Tako kot smo to storili prejšnjič, tudi tu si predstavljamo neko mejo. Torej, če pretvarjamo v kvadratne decimetre, se tule pri kvadratnih decimetrih predstavimo neko mejo. Ni jo treba narisati, to jaz naredim samo zato, da si lažje predstavljamo. In pred to mejo je vedno decimalna vejica. Tu pretvarjamo v kvadratne centimetre, kvadratne centimetre, kvadratne centimetre, zato imamo tako navidezno mejo pri kvadratnih centimetrih. In pred to navidezno mejo je vedno vejica. Pretvarjamo v kvadratne decimetre, kvadratne centimetre in zopet v kvadratne decimetre. Sedaj pa samo še zapišemo rezultat. Po vrsti pogledamo, imamo 7, 2, 5, vejica 5. Te ničle spredaj in te ničle zadaj nam ni treba pisati, zato dobimo 725,5 kvadratnih decimetrov. Tudi tukaj ta začetna ničla je vseeno le zapisana ali ni, boljše, če ni, zato začnemo pisati z enko. 1, nič, 2, 2, 5. Ker se za vejico ne nahajajo števila, nam te vejice sploh ni treba pisati. Torej dobimo število 10.225. In potem enako za ostalimi števili. Torej prepišemo števila, pazimo na decimalno vejico. Če imamo števila za vejico, jih seveda prepišemo, če števil za vejico ni, pa tega
ne pišemo. Torej, ni treba pisati vejica nič nič, ker to je enako, kot če ni napisano. Tretjo nalogo vam samo pomagam začeti, potem boste pa dokončali sami. Zapišemo najprej števila v preglednico. Tu imamo 2 kvadratna centimetra, torej pisali bomo pri kvadratnih centimetrih in zapišemo samo dvojko. 15 kvadratnih decimetrov zapišemo pod kvadratne decimetre, 175 kvadratnih centimetrov pa zapišemo tako, da vemo, da moramo začeti pisati pri koncu kvadratnih centimetrov, zato sem si to označila s takim trikotničkom. Torej, začnemo pisati tukaj in gremo od zadaj naprej. Prepišemo 5, 7, 1. Tule pri 7 kvadratnih decimetrov, 3 kvadratne centimetre, bomo trojko zapisali pri kvadratnih centimetrih. Potem imamo pa 7 pri kvadratnih decimetrih, torej en prostorček preskočimo in tule pri kvadratnih decimetrih zapišemo 7. Podobno naredimo pri 2 kvadratnih metrih in 9 kvadratnih decimetrih. Zopet zapolnimo vsa prazna števila z ničlami. Potem pa pogledamo, v katero enoto pretvarjamo. Tule pretvarjamo vse v kvadratne metre, zato si povsod tule naredimo neko tako navidezno mejo. Pred to mejo je vejica in če bi imeli zadnje še števila, bi imeli decimalna števila. Tule za to našo navidezno mejo, vijolično mejo, nimamo števil, torej bodo vsa števila cela, ne bomo potrebovali decimalnih vejic. Samo prepišemo 2 nič nič, torej dobimo rezultat 200. V tem primeru dobimo 1, 5, nič, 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 torej 150 tisoč. In tako naprej, dokončajte sami.